Pri Bogu je vedno več, vedno še več. Z vsakim odgovorom pride še veliko več vprašanj. Veliko vprašanj je prišlo prejšnji teden na skupinicah, še kasneje, po mailu, po telefonih, po bratih, sestrah. In Bog ima odgovore, da nas vodi vedno globlje. In na veliko vprašanj, daj Bog, tako bo danes odgovoril Boštjan Hari, ki ga prisrčno pozdravljam v naši sredi in vabim, da se nam pridruži. Pozdravljam. Itak imam močan glas, tako da se bo slišalo. Evo, hvala se borit. Veste, ko govorim, imam rad roke proste, ker če imaš tole reč v rokah, si tako nesvoboda, neki te ovira in ne moraš izraziti tizga, kar želiš izraziti. Zato sem prosil, zaprosil odgovorne za tole stojalo in sem vam na to vse hvaležen za to možnost. Danes bomo govorili o prejemu Božjega daru. Se pravi, govorili bomo o enem daru, ki je edinstven, ki je poseben, ki je nenadomestljiv. In ta dar smo že prijeli, nas je Bog že obdaril pri krstu. Ampak, veste, večina izmed nas je bilo krščenih kot male štručke, kot mali dojenčki in smo ta dar prejeli na podlagi vere drugih. Potem, v času odraščanja, če smo hodili k verouku in podobno, če smo se pripravljali na zakrament birme, smo zopet prejeli Božji dar. Ampak tudi v tem času, žal, velikokrat nismo bili dobro pripravljeni, da bi od tega daru izčrpali tisto polnost, po kateri vsi hrepenimo. Veste, cerkev nas uči, da za vsak zakrament mora biti temeljita priprava. In mi teologi, duhovniki, škofje, kdorkoli se že pač ukvarja s katehezo, tu zelo grešimo, ker šlampasto, površno, nedobro pripravljamo ljudi na prejem vsakega zakramenta. In ker niso dobro pripravljeni, ker niso notranje razpoložljivi, ker ne sodelujejo z Bogom, z njegovo milostjo, ki jim jo želi podariti, potem njegova milost ne teče, kako recimo neka infuzija v bolnici, ne, ki teče po cevkah, neovirano, nemoteno, ampak samo par kapljic dobimo. Te kapljice nas malo pobožajo, malo poškropijo, ne dobimo pa v polnosti, se pravi ta flaška, infuzije, katere namen je, da se cela izlije v našo žilo, se ne izlije. Zato, ker katekizem pravi, da so sadovi zakramentov, torej učinki, odvisni od prejemnikove razpoložljivosti, se pravi od mene so odvisni. Koliko sem jaz razpoložljiv, koliko verujem, koliko sem odprt, koliko je v meni hrepenenja, koliko je v meni želje, vse je odvisno od mene. Ne od tega, ki deli zakrament, ker ga v bistvu Kristus sam deli. No in danes bomo govorili o tem daru, o Božjem daru, ki je največji možni dar in ne bomo govorili o nekih materialnih stvareh, ampak a veste, v katerem daru, se mi zdi, da velikokrat premalo o tem razmišljamo. Bog ne želi poskrbeti za nas samo, bi rekel, v tem fizičnem, materialnem smislu, da bi imeli dovolj hrane, streho nad glavo, obleko in tako naprej. Ne želi nas obdariti samo na tem zunanjem, fizičnem področju, ampak nam želi podariti samega sebe. O tem je point, bistvo današnjega razmišljanja. Samega sebe želi nam dati. In kaj je več od tega? Ne obstaja več. Se pravi, on sam, ki je življenje z veliko začetnico,
On sam, v katerem biva polno življenja. Kaj pomeni polno življenja? Si predstavljate, da je naše življenje brez zaskrbljenosti, strahov, tesnobe, žalosti, jeze, sovraštva, kritiziranja, obsojanja, zavisti, obtoževanja, ne vem česa še. Vsega tega, kar nam jemlje življenje, kar nam na nek način pije življenjsko energijo, življenjsko silo. Kako bi bilo fajn živeti brez tega? Evo, in v tem Božjem življenju je odsotnost vsakršnega zla, bolečine, trpljenja, zaskrbljenosti in tako naprej. In ta dar svojega življenja Bog želi dati v moje telo. In to je dal že pri krstu, pri birmi je to potrdil, ampak, kot sem rekel, ljudje v tistem obdobju, večina izmed nas ni bila pripravljenih. In vedno znova ta dar oživlja in poživlja pri, recimo, zakramentu spovedi, še posebej pri zakramentu Evharistije in pri vseh ostalih zakramentih. No, da bi pa prejeli ta dar, da bi sprejeli tega mogočnega, velikega, ljubečega, najpomembnejšega, najmočnejšega gosta v svoje telo, je pa treba pripraviti prostor. A je res? Kako mi goste sprejemamo, recimo, v svojo lastno hišo ali v svoje lastno stanovanje? Vse počistimo, a ne? Bolj kot nam je gost svet, bolj kot nam je oseba dragocena, bolj kot nam je pomembna, bolj se potrudimo in počistimo vse kotičke, ki jih sicer ne počistimo. In lepo damo novo svežo posteljnino, skratka še kakšno darilo gor, res se potrudimo. Si predstavljate, da pride v našo hišo nek kralj, nek princ, neka princesa, neka eminentna oseba, nek slaven, znan športnik, pevec, kdorkoli že. Kako bi se takrat potrudili, a ne? No in zato, da bi Bog sam, ki v bistvu že biva v vseh nas krščenih na poseben način, da bi On lahko neovirano, nemoteno deloval v nas, mu je treba pripraviti prostor. In treba je očistiti ga. In zdaj pa vprašanje, kdaj se ta naš notranji prostor umaže, zamaže, kdaj postane temen, temačen in tako naprej. Ko ljudje hudobno razmišljamo, ko ljudje delamo krivice, ko gojimo v sebi negativna čustva, ko izgovarjamo grde, sramotilne, žaljive, ponižujoče besede, ko gojimo v sebi slabe namene, takrat mi zapackamo, umažemo ta notranji del nas samih, notranji del človeka in zato ta sveti duh, ki je že v nas, ne more delovati v polnosti. V tej mozni se ne znajde najboljše. In zato je nujno treba očistiti prostor. Oziroma očistiti svoje telo. In dajmo iti na en konkreten primer. In sicer, a veste, ko nas nekdo prizadene, ko nas prevara, ko nas izda, ko nas ogoljufa, ko nas prekovne, ko nas zavrže, ko nam jasno da veda, da nismo ob njem zaželeni, ko nas osramoti, ko nas poniža, ko nas kakorkoli prizadene, mi organsko v telesu začutimo bolečino. A je res? In potem kaj se dogaja? Ko smo sami, predvsem, se nam urinjajo negativne misli o tem človeku. In kakšne so te misli? Te misli so na način takšne, da bi ga obtoževali, obsojali, zaničevali, da bi ga kritizirali, da bi ga upravljali, da bi mu privoščili slabo, da bi mu privoščili trpljenje, bolezen, bolečino in tako naprej. Te misli nas napadajo in te misli so neumorne. A to samo jaz doživljam ali tudi vi? Vemo, o čem govorim, a ne? Torej, te misli hudobne, negativne, hočejo osvojiti mojo glavo, moj mišljenjski svet. In mi naredimo tu ključno napako, ker jih sprejmemo. Ker ne
ker se ne osredotočimo na nekaj drugega, ker pozornost ne preusmerimo na nekaj drugega, najbolje bi bilo na Jezusa samega. Zato, ker samo v Jezusovem imenu in v Jezusovi prisotnosti te hudobne misli zgubljajo moč in se morajo odmikati. Ker pa jih mi sprejmemo, te misli začnejo prodirati v našo notranjost in napadajo to našo ranjenost in nam napadajo naša čustva in želijo, da mi negativna čustva gojimo v sebi. Vidite, najprej miselni svet potem gre na naš psihosomatski, v naš psihosomatski svet. In kaj se dogaja? Mi začutimo v telesu napetost, težo in tega človeka bi ga začnemo veliko krat ali v mislih ali tudi z besedami obtoževati, obsojati, se jeziti, besneti, sovražiti in ne vem kaj še vse. In tu čutimo napetost. A ne? Ali pa mogoče tudi v prstnem košu. Vidite, zlo hoče osvojiti moj mišljenjski svet, moj čustveni svet in potem iz tega nasili, da mi grešimo, da izgovarjamo nepremišljene besede, lahkomiselne besede, žaljive, sramotilne, kakorkoli že obrnemo negativne besede, skozi usta na ta način grešimo in potem nas tudi sili v dejanja, ne? In ljudje postanemo nasilni in tako naprej. Vidite, zakaj vam govorim o tem primeru? Zato, ker bi vam rad plastično predstavil, kako nas zlo želi celotnega osvojiti. In veste, ko mi kritiziramo, dajte enkrat test nared, ne grešiti zdaj zavestno, ampak če vam bo kdaj ušlo. Ko mi kritiziramo 10 minut nekoga, 15 minut, ko opravljamo 10-15 minut nekoga, ko ga obsojamo, ko ga obtožujemo, ko jamramo, ko godrnjamo, ko obrekujemo, ko lažemo, ko goljufamo, ko gojimo ali izgovarjamo kakršnokoli zlo. Veste, kaj se takrat z našim telesom dogaja? Potem, ko končamo, mi smo notranje izmozgani, izčrpani, utrujeni po takšnem pogovoru in po teh besedah. Kar naredite test, pa boste videli. To je čista resnica. Zakaj? Zato, ker te sile zla so kot pijavke, so kot vampirji, ki me najprej zapeljujejo, zavajajo, da jim jaz sledim, njihovim navdihom, njihovemu zapeljevanju, potem pa mi pijejo kri. Pijejo. In kaj se dogaja? Jaz te grehe ponavljam. Telo je vedno znova v krču, je napeto in ne zdrži več in pride do tako imenovanih psihosomatskih bolečin in bolezni. A vidite, dragi moji, treba je Bogu pripraviti prostor, pa ne samo Bogu, tudi v našo korist, našemu telesu, če hočete, ne, če smo tukaj malo sebični, da to zlo damo ven iz sebe. In veste, ozdravljenje od tega zla, osvoboditev od tega zla, ki napada naše misli, naše rane, naša čustva, našega celotnega človeka, ne obstaja v nekih tabletkah, v nekem materialnem zdravilu, v neki vaji, v neki tehniki, ampak samo na en način. Na način, da Jezusa prosimo odpuščanja, da se ponižamo, da prevzamemo odgovornost za svoje besede, da nehamo na druge kazati s prstom. Češ, on je kriv, ona je kriva, da sem jaz potem to izrekel, da sem ono izrekel, da sem storil to in ono. Ker mi ljudje smo genialni v iskanju izgovorov in opravičil. Za vsako besedo, za vsako dejanje najdemo opravičilo in izgovor. Vidite, in to pomeni, da nismo realni v življenju. To pomeni, da nismo skladni z resnico v življenju. To pomeni, da bežimo pred odgovornostjo. In na ta način ta sveti duh ne more delovati v meni v polnosti. Ne more. Ker ga ta umazanija na nek način tera stran. Oziroma jaz sam sebe s to umazanijo teram stran od njega. Ne more delovati. In Bog si želi, da pristopamo k njemu, takole na sveto pismo spodbuja, da naj samo priznamo svojo krivdo. Da naj bomo iskreni,
da naj se ponižamo. Kaj pomeni ponižati se? Ponižati se pomeni biti resničen, biti stvaren, biti realen, povedati tako, kot je. A ne? In ljudje se ne okužujemo, se ne zastrupljamo s tem zlim samo takrat, ko nas nekdo prizadene in ko grešimo, ampak tudi, ko iščemo mir, ko iščemo ljubezen, ko iščemo sprejetost, ko iščemo odgovore na življenjske vprašanja, ko iščemo zdravje, ko iščemo mir, ko iščemo polno življenja na vseh možnih mestih, kjer ne priznavajo Boga za stvarnika, kjer ne priznavajo Jezusa Kristusa za edinega Gospoda in odrešenika in za Božjega Sina. To so tako imenovane neštete tehnike, vaje, meditacije s takšno in drugačno vsebino. Danes so popularna zelo zdravljenja z energijami, z bioenergijo, s či energijo, ki energijo, pranoterapija, torej z energijo prana, kundalini in tako naprej in tako naprej. Tam ni Jezusa. Tam ni življenja z veliko začetnico. Tam ni Boga. Tam je samo še, da še dodatne pijavke sprejemam v svojo notranjost, v svojo življenje, ki mi na videz na začetku prinašajo neko trenutno ugodje, zadovoljstvo, ampak na daljši rok, če smo pozorni, nam pijejo ravno tako kri, kot pa tiste pijavke, o katerih sem prej govoril. Ker hudobija zlo hoče človeka uničiti. Do konca uničiti. In poglejte, mi katoličani imamo izjemen privilegij, ne budisti, ne muslimani, ne hindujci, ne kako drugače verujoči, nimajo privilegija in kako bi rekel, ideje oziroma nimajo poti, kako se rešiti zla, v katerega sem se pogreznil kot v živo blato. Mi se iz živega blata ne moramo sami rešiti, a je res. Lahko samo stegujemo roke, dokler roke se ne pogreznejo v blato, potem niti tega ne moremo. In nekdo drug mora prijeti, da nas potegne ven. In Jezus hoče iz nas kakor nek sesalec izsesati vso to zlo, v katerega smo se pogreznili. In zakaj vse to govorim? Zato, ker je treba za gosta, eminentnega gosta, konkretno pripraviti prostor. In zato je moja želja, veste kaj, da bi izkoristil ta neizmeren privilegij Jezusovega odpuščanja, ki nam ga ponuja v zakramentu spovedi, ki je v bistvu v prvi vrsti zakrament ozdravljenja od česa? Od zla. Je osvoboditev od zla. In Jezus nas tam čaka kot džentelmen, kot zdravnik, ki nas želi ozdravljati, osvobajati, očiščevati tiste stvari, katere mu iskreno priznavamo in katere resnično obžalujemo. In zato, kot nas Sveto pismo spodbuja, ne se sramovati svojih grehov, ne prikrivati Bogu svoje grehe, ne olepševati, ne zavijati v celofan, ne iskati opravičil in izgovorov in tako naprej. In moja želja je, veste, ljudje smo res eni, oprostite izrazu, bukselni. Lekarne so stalno polne. Zdravstvene ambulante stalno polne. Urgence stalno polne. Če že ne čisto polne, pa skoraj polne. A najpomembnejše ambulante, duhovne ambulante, kjer se človek reši največjega sovražnika zdravja, organizma, imunskega sistema, človeške narave, pa stalno prazne. Tam enkrat do dvakrat na leto se malo nafilajo, ne? Če se. Pa še to šlampasto površno pristopamo. A veste, včasih naletim na koga, ki pravi, da nima greha. Z drugimi besedami, da še poenostavljeno rečem, da ni nič slabega naredil. Da ni nič krivičnega naredil. In rečem temu gospodu ali tej gospe, kaj to pomeni? Da vaše misli so vedno čiste. Da imate vi vedno čiste misli glede drugih in sebe. In reče, ne, to pa ne. Torej, greh ni samo v dejanjih.
greh se začne v mislih. In kot sem prej ponazoril s tistim primerom, najprej napada naše misli, ker hoče misli osvojiti. In hoče, da mi sprejmemo in potem preko tega želi naš psihosomatski svet osvojiti, da nas odznotraj uničuje, da nas odznotraj, da nam povzroča napetosti, krče in to vpliva seveda tudi na cirkulacijo krvi, na vse te procese, ki potekajo v organizmu in tako naprej. In medicina kaj pravi? Da 80% bolezni je psihosomatskega izvora in nima zdravila za to. Samo nekako krpa. A ne? Odpira, šiva, reže, ne more pa čist pokrpati. Zakaj? Ker nima ozdravljenja od zla. In veste, a vidite, kakšni privilegiranci smo mi. Jezus nam zaston ponuja ozdravljenje od zla in od nas želi samo, dajte to ven iz sebe. Vse svoje negativne, hudobne misli v odnosu do drugih in do sebe, Boštjan, priznaj mi, da si obsojal, obtuževal, zaničeval, da si ne vem kaj vse naklepal in podobno. Vsa svoja negativna čustva, da jih ubesedimo, priznamo in Jezusa prosimo odpuščanja in ne samo odpuščanja, tudi da nas osvobodi teh sil zla, ki nas vedno znova potem napadajo, zapeljujo in silijo, da bi ponavljali to, kar smo do tega trenutka spovedi počeli. Da nas osvobodi tega. In potem, ko mi iskreno to vse priznamo, ko Boga prosimo odpuščanja, ko se skašlamo, ko On kot neke vrste najsodobnejši sesalec iz tega telesa, iz naše glave, iz naše notranjosti, usrka ven vse tisto zlo, ki smo si ga vede ali ne vede nakopičili, potem je hiša prazna, je čista, je pripravljena in naslednjič, ko bo molitev za izlitje Svetega Duha, se pravi tega Svetega Duha, ki že biva v nas, v bistvu bodo molivci prosili, da ga Bog osvobodi, da ga nekako, da mu nekako določene, v narekovajih rečeno, verige da iz njega dol. Da bomo prosili, naj nas z njim napolni, naj nas poživi, razživi, naj ga oživi. Zdaj, katere darove, katere karizme nam bodo, to sploh ni najbolj pomembno. Najbolj je pomembno, da ga prosimo, če smo že pri darovih, naj nam da dar ljubezni, da bomo bolj ljubili. Dar poguma, a ne, da se ne bomo sramovali krščanstva in Kristusa in pričevanja zanj v tem svetu, v katerem živimo. Dar samo obvladanja, da bi se lahko obvladali. Ker ko je človek pod vplivom zla, ko je več ko je zla v meni, težje se obvladujemo. In zato kaj posledično, kaj postanemo zasvojeni z nečem. A ne, stalno ponavljamo, ne moramo se obvladovati. Zato je dar samo obvladanje eden izmed tistih treh darov, ki jih Pavel našteva, da smo jih prejeli, ko smo bili krščeni, ko smo prejeli dar Svetega Duha. In potem dar veselja, radosti in tako dalje in tako dalje. Tako da, imam še par minutk. Prvo stvar smo obdelali, zdaj bi pa še par besed spregovoril o naslednji stvari, kako še Bogu pripraviti prostor. In sicer ne samo, da Jezusa iskreno prosimo odpuščanja. Tu vas res spodbujam k brutalni iskrenosti. Vse povejte. O svojih pohlepnih nagnjenih, pohotnih nagnjenih, nečistih mislih, prevarah, goljufijah, ne vem kaj še vse. Totalno bodimo brutalno iskreni pred njim. Zato, da res ves ta virus zla izsesa iz nas. Druga stvar, k kateri vas spodbujam, da mu res pripravimo v polnosti prostor, da si vzamemo list papirja, napišemo imena ljudi, ki so nas kakorkoli prizadeli in jim izgovarjamo, v besedah lahko izgovarjamo na glas vsakemu posebej, da mu odpuščamo. Za to in to in to. Da dam primer, recimo, da me je Franci prizadel tako ali drugače, napišem ime Franci in Jezus, jaz se sedaj odpuščam,
da mu hočemo vse odpustiti. Ker odpuščanje se začne v volji. Hočeš odpustiti ali nočeš odpustiti? Hočem odpustiti in Jezus, jaz mu sedaj odpuščam zato, da je grdo govoril o meni, da me je blatil, da me je sramotil, da me je zavrgel, da me je ponižal, da me je prevaral, goljufal, da mi je ne vem kaj vse naredil. In naslednje ime, in naslednje ime, in naslednje ime. Ni vam treba kopati po sebi. Samo Jezus, daj me spomni ljudi, ki so me prizadeli in jaz ti sedaj izrekam, da jim hočem odpustiti, ti mi pa daj moč, da jim odpustim. In potem še tretja stvar, da napišemo imena ljudi, ki so nas prizadeli. Tako ali drugače. In da tudi to ubesedimo. In da izrečemo Jezusu, hočem odpustiti, ti mi pomagaj in odpuščam Franciju za to in to in to. Mal sem obrnil, hotel sem nekaj drugega, zdaj sem se šele zavedel, da sem mal narobe povedal. Ja. Hotel sem reči, pardon, da odpuščamo, drugi spisek je pa, da napišemo imena ljudi, ki smo jih mi prizadeli, to sem želel povedati. Da napišemo imena ljudi, ki smo jih mi prizadeli in da njih v molitvi prosimo odpuščanja. Ker Bog jemlje resno našo molitev, našo željo, še posebej imena tistih ljudi, ki jih ne moremo v živo prositi odpuščanja. Ker so umrli, ker so oddaljeni, ker so nesposobni pogovora, ker nas zavračajo in podobno. V molitvi, da jih prosimo odpuščanja. In dragi moji, to naši duši in telesu izjemno koristi. Izjemno. To je balzam za dušo in za telo. Zato, ker ko mi prosimo Boga odpuščanja, gre zlo, en vidik zla iz nas ven. Ko hočemo odpuščati in odpuščamo, odpiramo Bogu svoje rane, svoje bolečine in On dobiva prostor potem v nas, da jih ozdravlja. Potem pa še tiste tretje zlo, ki je prisotno v nas, se pravi, ko smo mi nekoga prizadeli, da še na tem področju poskrbimo, da prosimo te ljudi odpuščanja in pa tudi ne samo to, da prosimo Jezusa, daj ti Franciju zaceli vse rane, ki sem mu jih jaz povzročil. Evo, to bi bilo, če mene vprašate, izjemno temeljita priprava, konkretna priprava, kajti bistveno je, da človek v življenju vsak dan išče, ne samo, ko se pripravljamo na izlitje ali na sveto mašo ali na karkoli že, da bi vsak dan skrbeli, da smo spravljeni, pomirjeni z Bogom in z ljudmi med seboj. To je temeljno in ključno. Potem bomo na koncu tudi sojeni in od tega bo odvisna naša večnost. Ne? Evo, da zaključim. Torej, na ta način najbolj temeljito pripravimo prostor, naslednja stvar pa je, da Jezusu zaupamo, da ga povabimo. Gosta je treba povabiti v svojo hišo, ne? Mu odpreti vrata, ga povabiti, mu izreči dobrodošlico. In na kakšen način ga povabimo, da ga konkretno, da mu to izrečemo in pa tudi, da zaupamo v to, da on prihaja. Ker Bog, a veste, Bog dela na podlagi našega zaupanja. Naj bo tako veliko ali pa ne vem, kakorkoli. Ni pomembno, koliko ga je. Da je vsaj malo, da je v nas malo hrepenenja, želje, zaupanja. Kaj ti Jezus kaj pravi? Spreobrnite se in verujte evangeliju. Torej, ta prvi del smo prej govorili, potem pa zaupajte mi, da želim prideti. Povabi me. Konkretno. A ne, Jezus, pridi v moje srce, izročam ti svoje življenje. Se boste na naslednjem srečanju že veliko o tem govorili, jaz bi zdaj rad samo kratek uvod v to naredil. Pridi v moje srce, vabim te, ti si moj Bog in moj odrešenik. Zakaj to govorim? Zato, ker pri krstu so izpovedali namesto nas vero, naši starši, botri, župnijsko občestvo. Pri sveti Birmi smo mi izpovedali vero, ne, ampak ta vera takrat je bila Bog ve, ne, koliko smo se sploh zavedali. Evo, zdaj smo pa izvani, da kot odrasli
zavestno s hrepenenjem, željem izpovemo vero. In ko mi izpovemo vero, odpremo temu gostu vrata na stežaj. In na ta način potem po molitvi se dogaja, lahko boste kaj čutili, lahko ne boste ničesar čutili, ne se zanašati na občutke, to ni pomembno in to ni bistveno. Gre za to, da Sveti Duh potem, ko se ga prosi, da se razlije, da se izlije, ima neoviran prostor. Prepreke, ovire so odstranjene in on lahko potem v meni dela, kar hoče. In kaj je bistvo vsega tega, da naše življenje postane boljše, kvalitetnejše, lažje. Da je v nas manj zla, manj strahov, manj tesnobe, manj bolečine, manj zaskrbljenosti in podobno. In kdo na tem svetu si ne želi imeti takšnega življenja? Moraš biti v glavi malo premaknjena, ne? Če si ne želiš takšnega življenja. Se pravi, da je tu v prsnem košu mir, da ni nič ne stiska, da je v želodcu mir, da je notri totalen mir in da je neka harmonija. Da ni nobenega, ki bi me kot neko trnje stalno od znotraj špikal, ki bi mi povzročal takšne in drugačne napetosti. In v tem je bistvo daru Svetega Duha, da nam da drugačno življenje, da nam da boljše življenje, da nam da nov pogled, nove oči, nov način doživljanja, da nam da novo življenje, v katerem je svoboda. Da se lahko obvladujemo globlje in globlje in da postaja naše življenje vse bolj podobno življenje Jezusa Kristusa. In takega življenja sem prepričan, bi si želel vsak človek na tem svetu, kajti Jezusovo življenje je življenje v popolni svobodi. To je majka potem živeti. Hvala za vašo pozornost in želim dobro pripravo na izlitje. Pardon, same stavek še. Se upravičujem, pozabil sem, tamle zadaj sem samo pustil par letakov na moji levi, pri tam, kjer so Vincencijevi koledari, o šoli ozdravljanja, če bi koga zanimala, naj si vzame in se lahko tudi priključi. Na to šolo ozdravljanja sem pa šla, in to dvakrat, ker vsakeč je šel na globlje in močno priporočam. Jesus, I'm
Człowiek,